Ja, lep pozdrav z Konjskega vrha na našem ponedeljkovem srečanju. Kot vidite, ni z menoj Jana. Je tukaj v zakulisju, je pa z menoj Violeta Bulc, moja soseda, ne samo tule za mizo, ampak tudi sicer. Bila sva povabljena, da pleta v pogovor. Ne? In pogovor, ko sva razmišljala o čem, kako se je porodila misel o vlogi književnosti v nekem narodu, književnosti pisateljev, ki dramijo misel, ker se mi zdi to za današnji čas na en poseben način aktualno. Kaj ti misliš, Violeta? Ja, mislim, da tema je zelo dobro izbrana. Hvala, Karel. Predvsem zato, ker smo se nekako navadili, da danes sodobno misel prinaša tehnologija. Vendar, kot vidimo, prinaša sabo tudi mnogo negativnih posledic in seveda rabimo še dodatno kritično misel v prostoru. In če se ozremo nazaj v zgodovino, kot si že omenil, v resnici ugotovimo, da so te kritične misli in te napredni, odprti pristopi k življenju in iskanju rešitev za življenje v resnici prihajali od strani književnosti, pesnikov, pisateljev, publicistov. In da, če pogledamo zgodovino slovenskega naroda, je vedno naše prelomni trenutki so vedno vezani na neke pomembne pesnike. Vemo, da prvi roman, ki ga Jurčič napisal, Deseti brat, je pomenil res postaviti Slovenijo na nek zemljevid evropski, ki je pisanje romanov je bilo takrat predvsem prestižno za mnogo bolj uveljavljene narode. Vemo, da Trubar je za svojo potezo prinesel prvo knjigo in takrat si je v bistvu začel razcvet in nekako ozaveščanje slovenskega naroda. Tako da, ja, kaj pa ti misliš? A ti vidiš danes v današnjem prostoru, da pisatelji in pesniki še vedno opravljajo to vlogo? Osebno se mi zdijo zelo pomembni ljudje, ki imajo to priložnost in možnost, da imajo v svojem urniku tudi obdobja miru, tihote, da vse to, kar se dogaja v družbi, na nek način odzveni v njihovi osebnosti in se v tem srčnem odnosu, dobrohotnem odnosu do naroda potem izrazi kot prebujajoča misel. To, mnogi pisatelji so pravzaprav skozi zgodbe ponujali narodu miselne izzive. Ne. Torej, ne resnice, ampak miselne izzive. Bila je zgodba, zgodba je tekla, določene okoliščine, kot jih imajo tudi tisti, ki zgodbe preberejo. Potem pa so bili izzivi, miselni izzivi. Določene odločitve posameznih junakov romana ali pa kar ustavljena misel pisatelja, ki je dala misliti. Ampak zopet ne prezgoščeno, ne? Ker danes recimo, če poslušaš kakšne informacije, to so informacije vse zgoščene in ti preprosto ne dovolijo misliti svojo glavo, ker informacija sledi informaciji, ko pa literat razmišlja, plete misel, ustavi posamezno misel, posamezni miselni izziv v kontekst določene zgodbe in dejansko ta miselni izziv pade potem tudi v kontekst zgodbe, ki bralca in mu da misliti. Ne. Meni se zdi posebej pomembno v obdobju, v katerem smo, v katerem se kar naprej delimo, ker smo pametni, ker že vemo, ne, da dejansko ovrednotimo to, da je dragoceno to, da nam dajo izhodišča, da mislimo, da ne trosimo več resnic, ampak dejansko ponujemo miselne izzive in to, bi rekel, kruto polarizacijo, ki se pojavlja, kot ti rada rečeš, ne? Mogoče ti poveš mehčamo, ti imaš ta izraz mehčamo, kaj ti? Zdaj, ko sem te poslušala, sem se predvsem spomnila na Srečka Kosovela. In večkrat sem si poskušala zamisliti čas, v katerem je on postal konstruktivist in je napisal te svoje zelo konstruktivistične misli. Kako je bilo tudi za takrat napredno? Če danes preberemo njegovo resnico oziroma pravico, se nam zdi, kot da živi z nami za mizo. A ne? In iz tega ven razmišljam, da včasih
se moramo pravzaprav postaviti celo na neko distanco, ali pa se pesnik in pisatelj postavi na neko distanco in verjetno neko zgoščeno ali travmo, ali izziv, ali žalost, ali neko razdvojenje, ki v družbi nastane, rabi svoj čas, da ga prežveči in potem iz tistega ven prihajajo prave misli. A ne? In tiste, kot si ti rekel, ki odpirajo naprej vprašanja, ki odpirajo prostor, da se ljudje lahko svobodno sprehajajo in si izoblikujejo neke sveže ideje, ki seveda vodijo naprej. Ker ne glede na to, ali želimo ali ne, družba se ves čas razvija, mi smo del narave, te evolucijski procesi se dogajajo ves čas in ga ni mehanizma, ki bi to lahko ustavil. In se mi zdi, da ravno iz tega nam pesnik in pisatelj ali pisateljica in pesnica ne smemo pozabiti, da ena najbolj prefinjenih misli so prihajale tudi od ženske strani, pisateljic in pesnic, ki so na tankočuten način prikazovale stisko, hkrati pa odpirale prostor, v okviru katere se je lahko ta stiska reševala. In ženske so bile vedno tiste, ne, ki so odpirale prostor. Ker moška pamet zelo rada oži v samo, rekel, skoraj kot v interes. Ne? Uh-huh. Ker moški želi na nek način kakor obvladati. Ženska pa je tista, ki zna z svojo prefinjeno močjo to moško moč dejansko odpred v konstruktivnost. In se mi zdi, da v današnji družbi predvsem manjka vloga ženske, ki bi to moško moč, tudi pametnost po svoje, pa bolj tehnično pametnost, kot bi rekel tisto pametnost, ki je prežeta z občutkom do življenja samega, da dejansko je prišlo do tega poslanstva žensko, kot se rekel nekoč bab, da se na nek način povežejo v jem rekel, kar čarobno čarobni krok v Sloveniji preko 60 krajev, ki se imenujejo po teh zbirališčah žensk, ki so vedele, da so v poslanstvu, da morajo strniti svojo misel in jo prebuditi z močjo intuicije, življenjske izkušnje, modrosti in pametnosti in srčnosti v dejansko konstruktivno človekoljubno vizijo prihodnosti. Tako da lahko povabiva, drage ustvarjavke, so ustvarjavke tega prostora z besedo na dan, ne zavirati svojih misli, ampak jih spuščati v prostor, graditi prostor, v okviru katerega se spremembe lahko dogajajo, kajti vedno je prva misel. Šele misli sledi akcija, šele akciji sledi sprememba. In upam, da bo vse več moderatork in moderatorjev, ki bodo vabili tako ženske kot moške pisateljice in pisatelje, da soočajo ta dva različna pristopa, ki sva ju midva ravno kar osvetlila in da bodo iz tega nastajala neka povsem nova kvaliteta in predvsem nov uvid, ki pa nam bo pomagal prebresti zahtevne čase, ko se križa toliko ekstremističnih idej, nasprotujočih in ponovno rabimo ta up budi, a ne ta uporniški dub, ki je v resnici orje nov up za novo prihodnost in tu rabimo misel, tu rabimo dobro besedo in slovenski jezik je vedno ponudil v svojem konstruktu prav pogled za naprej. Tako, naj bo to pika na i. Ob pozdravu z Konjskega vrha.